Prljavo kazališče še danes popularna rock skupina, ki je v predmestju Zagreba nastala leta 1977, je o tem, kako je vse lahko, ko si mlad, prepevala leta 83. Takrat je recimo Madonna izdala svoj prvi studijski album, istega leta pa je nastala tudi skupina Videosex, ki je v nadaljevanju 80-ih naredila pravi boom v takratni skupni državi. Tudi po zaslugi mlade, simpatične pevke Anje Rupel, ki je prav v olimpijskem letu postala polnoletna. Smo imeli vsega, kar so imeli seveda v zahodnem svetu, ampak v resnici nam ni nič manjkal. Po kavbojke smo hodili v Italijo, po papir straniščni v Avstrijo, bilo je veliko dogajanja, kar se tiče pač glasbe. Jaz sem, takrat smo z Video Sexy veliko potovali po republikah nekdanje skupne države, se pravi od Sarajeva, Beograda, Zagreba, Pančeva in še vseh Banja Luke. Skratka, zelo veliko smo potovali po Jugoslaviji in tudi nastopali. Drugač pa recimo v sami Ljubljani, kjer sem jaz živela, so bila zelo popularna mesta, kamor se je hodil žurat, recimo v diskoteko Turist. Potem šminkari so hodili v Superlija pa v Valentino. No, jaz, ko sem bila pa takrat malo bolj alternativka, sem pa hodila v Fave, ki je bil v Šiški, pa v ta starega študenta, kjer se je tudi poslušala pač malo drugačna muzika. Ko tistem času je bilo zelo, zelo različna muzika, se je vrtela pri nas, recimo v domačih, takrat recimo 84 ga se je ustanovila skupina Agropop. A všeč mi je mici sosednje masi, njo bi vzel za to boje milje. Ti si moj sonček, ja, moj zlati sonček, ja. Pa, ne vem, takrat so Gugu bili zelo popularni, so imeli komad Želim si na Jamajko. Pa Bazar so bili popularni. No, jaz sem pa bila bolj alternativka, sem pa poslušala recimo Pankrte, pa Borgezijo, Markus, spet Otroke socializma, tudi Lačne France. Avtomobili so bili tudi takrat nekako istočasno, kot Video Sex, smo tudi dost, tudi oni so dost hodili po Jugoslaviji. Drugačila pa ta jugoslovanska glasbena scena zelo, zelo močna, z to neko novo valovsko sceno, z Idoli, Električnim orgazmom. Ekaterina je bila takrat že celo prvi skupni koncert, smo imeli v Beogradu z njimi, pa Dorian Gray. Mi smo sicer Video Sex je bil neka bolj ta synth-pop scena skupaj z Denis in Denis.
pa recimo spomnim se, da sta tistega leta, ki to je zdaj glih aktualno pred izborom za Eurosong, da sta na jugoslovanskem izboru zmagala Vlado Kalember pa Izolda Barugia skladbo Čao amore. Jaz sem sicer spremljala Eurovizijo, ampak navdušena nad izborom skladbe pa nisem bila. Ne samo Ani Rupel, danes naši radijski kolegici, tudi večini evropskih žiri Čao amore ni bila preveč všeč, tako da je Jugoslavija leta 1984 osvojila predzadnje mesto na izboru za pesem Eurovizije. Kaj pa glasba v olimpijskem mestu? Jesi, albo sanca nisi. Lijepo ću se očešljati, dotjerati, opegati, mirisat ću kao ruža, bolju češljati, to znam. Bijelo dugme, legendarno rokovsko skupino iz Sarajeva, je leta 1974 zasnoval Goran Bregović, kot je priznal, iz preprostega razloga, ker so bili glasbeniki bolj zanimivi za dekleta. Skupina je močno zaznamovala 70-ta, predvsem pa 80-ta, v katerih je bila pop-rock scena v Sarajevu absolutni šampion. V tistem času so tam izdali več nosilcev zvoka kot celotna Jugoslavija skupaj. Skupina Zabranjeno pušenje je ravno v času olimpijskih iger snemala album Das ist Walter, Sejo Sexon, vodja in soustanovitelj skupine je imel takrat 22 let. A znate, da pesma ima prljavo kazalište, sve je lako kad si mlad. Prljavo kazalište ima pesem Vse je lahko, ko si mlad. Takrat nismo imeli ne vem kakšnih pogojev, studijev, tehnike, imeli pa smo voljo in entuzijazem. Glasbena scena se je odvijala predvsem v študentskih prostorih, v klubih. Fakultete, ki so bile neodvisne, so prostore namenjale glasbenim skupinam, ki so bile takrat malo delikatne, kot rečejo Angleži, malo triki. Ostali prostori so bili pod okriljem socialistične mladine in če si želel nastopati v njih, si moral biti spodoben, izpolnjevati določene pogoje. Mi pa jih po večini nismo. Naša zatočišča so bile fakultete in v treh letih smo dobili ogromno publike, kar so opazili tudi založniki. In kroz te tri godine smo stekli ogromno publiku, a onda je to primijetila i diskografija i počela se interesovati za nas. U Zenicu kada pođem ja, prati me 5-6 drotova, okružni sudija reko 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Okružni sudija reko 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Sejo Sexon je bil tudi član zasedbe Top lista Nadrealista, ki je najprej v radijski oddaji, poznaje tudi v televizijski, na humoren način reagirala na vse, kar se je dogajalo v državi. Da bi se prav posebej norčevali iz Slovencev, tega se ne spomni. Je pa Slovenija za njih takrat bila ena druga civilizacija. Kako bih rekel, Slovence mi doživljavali kao vrlo egzotične ljude isto kao... Slovence smo doživljali kot nekakšne egzote, prav tako pa so verjetno oni gledali na nas. Iz tistega obdobja obstaja šala. Šta kaže majka malom bosancu kad se rodi? Kaže, okrene ga prema Sloveniji, kaže, sine, tamo je kruh. Kaj reče mati malemu bosancu, ko se rodi? Obrne ga proti Sloveniji in mu reče, glej, sinko, tam je kruh. In kaj pravi slovenska malemu Slovencu? Obrne ga proti Bosni in mu reče, glej, sinko, tam je očka. Vedno je obstajal stereotip o Slovencih kot o organiziranih ljudeh, ki so na ta naš Balkan prinesli napredek. Po drugi strani pa smo bili mi, južnjaki, nekakšni razkuštrani frajeri, zapeljivci. To so bili pač miti, stereotipi časa, v katerem smo takrat živeli. Neki stereotipi, v kojima smo tada živeli. Ali Hakija nikad neće Sabara, Sabara se niko ne vraća. Ali Hakija nikad neće Sabara, Sabara se niko ne vraća.